Mariborski študentje imajo znova možnost pridobiti prosto ležišče v študentskih domovih. V pisarni za študentske domove v Mariboru so objavili dodaten razpis za oddajo prenovljenih sob doma 7 na Gosposvetski cesti. Konec meseca februarja pa bodo vanje že vselili prve stanovalce. Mesečne cene najema postelje se bodo gibale med 97 in 125 evri. Torej, v domu 7 so bile poprej urejene zgolj dvoposteljne sobe v izmeri 9,9 kvadratna metra, kar po sedanjih normativih ne ustreza niti za bivanje enega študenta. Te sobe smo preuredili torej v enoposteljne sobe, pozorni pa smo bili tudi pri zagotovitvi določenih kapacitet za gibalno ovirane osebe, kar se tiče same opremljenosti apartmajev in samega dostopa. Tukaj zunaj imamo urejene dvižne rampe. Na razpis se lahko prijavijo slovenski državljani s statusom študenta, ki niso v delovnem razmerju ali vpisani v evidenco brezposelnih oseb. Poprečni bruto dohodek na člana njihove družine v preteklem letu ne sme presegati 150% poprečne bruto plače na zaposlenega. Stalno prebivališče pa morajo imeti najmanj 25 km od kraja študija. Zanimanje je veliko, zato v pisarni pričakujejo hitro zapolnitev prostih ležišč. Do sedaj smo zabeležili 50 novih vlog in se nadejamo, da bo to število še poraslo. S prenovo doma in novimi ležišči so zadovoljni tudi v vrstah študentske organizacije Maribor, kamor se študentje pogosto zatečejo po pomoč pri namestitvenih težavah. Nekaj študentov, ki bi lahko se selili v študentski dom, ne pride, ne dobi sobe zaradi samega pomankanja kapacitet. Zaradi tega morajo priti na prosti trg, torej iskati stanovanja na prostem trgu pri zasebnikih, subvencioniranih zasebnikih in ostalo. Po oceni študentske organizacije na področju celotne Slovenije primanjkuje 4000 študentskih postelj. Posledično morajo študentje poiskati proste ležišča pri zasebnikih, kjer se soočajo številnimi težavami. Ja, predvsem na zavod PIP se obračajo glede kakšnih nespoštovanja pogodb. Dogaja se tudi stvari, da naprimer se sklene pogodba, je potem najemodajalec ne spoštuje, so tudi druga kakšne kršitve, tudi stanovanje ni vzdrževano. Se pa tudi opažajo razlike med navadnimi najemniki in študenti najemniki. Torej delajo včasih kakšne razlike med njimi, si dovolijo oziroma ne dovolijo določeni bonitet študentom, kot bi drugače ostalim. Pisarna za študentske domove bo o prispelih vlogah odločila v 30 dneh in na svoji spletni strani objavila prednostno listo študentov, ki se bodo lahko vselili v študentski dom in izkoristili prednost bivanja v študentskih naseljih.